In čeprav je bilo narejeno vse skupaj zelo na hitro, pa prvič smo imeli 29 šol, ki so se nam pridružili. Mislim, da se moram zahvaliti tudi gospe Jelki Velt, ki je dala to pobudo vaši ravnateljici, tudi ostalim vašim učiteljicam in učiteljem in mentoricam, ki so sodelovali pri akciji. Zahvaliti se pa moram tudi gospe Ažmanovič. Zelo na hitro smo vas prosili za tale ogled in takoj ste nam bili pripravljeni pomagati. Hvala lepa, gospa Jelka. Upam, da se boste danes lepo imeli. Drage učenke in učenci, drage dijakinje in dijaki, spoštovani učiteljice in učitelji, cenjeni gostje, dobrodošli na zaključni prireditvi naše akcije Ohranimo Slovenijo, pomagajmo Afriki. Danes smo vas želeli zbrati na enem mestu in ob istem času vse tiste, zaradi katerih, zaradi vas, je danes nekoliko lepši naš svet in svet otrok osnovne šole Kabaganga v Tanzaniji. Je akcija zbiranja odpadnega papirja zaživela med slovenskimi šolami in doživela tolikšen odmev, predvsem pa za 72 ton papirja razbremenila naše okolje in otrokom šole Kabaganga v Tanzaniji, pa je zaslužna slovenska poslanka v Evropskem parlamentu, ki se je odzvala na akcijo gospe Jelke Velt, prevzela pokroviteljstvo nad akcijo in je tudi naša današnja gostiteljica. Gospa poslanka, doktorica Romana Jordan Cizelj. Izvolite. Drage učenke in učenci, dijakinje, dijaki, mentorice, ravnateljice, spoštovani vsi ostali prisotni gostje. Zelo sem vesela, da danes zaključujemo z akcijo, ki je imela kar več pomenov. Prvi pomen je skrb in čuvanje naše narave. Kar naprej govorimo o podnebnih spremembah, kar naprej govorimo, kako moramo biti bolj občutljivi do tega, kaj se okrog nas dogaja. Ne vem pa, kako ali vsak pri sebi kdaj pomisli, kaj lahko stori. No, mi to smo storili. Poleg tega pa smo se odzvali še na en klic, ki prihaja zelo glasno do nas v tem svetu. To pa je klic po dobroti in po sočutju, klic po temu, da so drugje na svetu ljudje in otroci, ki ne živijo tako dobro, kot živimo mi, da so ljudje, ki bi nam bili hvaležni na kakršnokoli, pa če se nam zdi še tako drobna pomoč. Vi ste to storili. S tem, ko ste zbirali papir, ste pokazali, da znate sami prisluhniti naravi, da se zavedate, da so stvari, za katere jih ne bomo kar odvrgli, ampak jih lahko še ponovno uporabimo. Znali ste to naučiti in bili ste tako srčni, da ste del svojega zaslužka namenili drugim otrokom, otrokom v Afriki. Zmagovalec je prav vsak, ki je prinesel vse nekaj papirja in sodeloval v tej akciji. Mislim, da smo vsi skupaj zmagali, ker smo vsi skupaj polepšali življenje tem otrokom v Afriki.
ampak spodobi se pa že, da povemo, kdo pa je zbral največ papirja. In tu bom rekla, pa izkušnje štejejo, kajti akcija je bila organizirana prvič in v relativno kratkem času. Zato pravzaprav ni nič čudnega, da je zmagala šola, ki že nekaj časa te akcije sama tudi je prej organizirala. To pa je osnovna šola Rudolfa Maestra Šepina.